ko človek določeno dejanje opravi prvič ali je prvi na tekmovanju, tega zagotovo nikoli ne pozabi. Slovenski skauti so v četrtek prepletli ti dve pomembni besedi, prvič in prvi. Zbrana sredstva iz akcije Luč miru iz Betlehema so prvič podelili v novi skautski hiši v Ljubljani otrokom, ki so jih prizadele lanske poplave. Ideja projekta Luč miru iz Betlehema sega v prejšnje tisočletje. Torej, kot si že omenila, je avstrijska nacionalna televizija ORF leta 1986 otrokom, ki so sodelovali v oddaji, takrat za darilo, podarila simboličen plamen miru, ki pa se je takrat prižgal v votlini Jezusovega rojstva. Tradicija se je ohranila vse do danes, akcijo pa vsako leto spremljata poslanica in geslo. Zadnje se je glasilo Premostimo in razsvetlimo, poslanica pa je bila napisana v poletnem duhu in se s pomirjujočim tonom ozirala nazaj, ko je po Sloveniji divjala vodna ujma. Zato je poslanica predvsem napisana v množini v neki skupni besedi, ker smo pokazali, da ne samo skauti, ampak celotna Slovenija znamo stopiti skupaj in poskrbeti drug za drugega ne glede na vse. Kar se organizacije akcije Luč miru iz Betlehema tiče, pa skauti niso edina organizacija, ki pomaga pri sodelovanju. Redno sodelujemo z slovensko zamejsko skautsko organizacijo in z Boksom. Nas pa tudi spremljajo sploh na teh svetovnih sprejemih na Dunaju, Kavlincu, tudi Slovenska taborniška zveza. Geslo in poslanica sta skaute spremljala skozi celotno akcijo. Šli smo potem plamen, ko je prišel ta iskat tudi v Linz, kjer smo ga potem prevzeli od avstrijske skautske organizacije in ga ponesli nazaj v našo domovino, v Slovenijo, kjer se je potem hitro razširil po vseh ognjiščih oziroma regionalnih skupnostih skautov. Ti pa so jo potem raznesli naprej po domačih župnijah. Dva tedna pred Božičem so skauti Luč miru ponesli tudi v državne ustanove in predstavništva tujih držav pri nas. Akcija ima vsako leto dobrodelni namen. Ampak ta sredstva, ki jih ob tem nabiramo, pa vsako leto namenjamo drugam in je v bistvu to po eni strani zelo zahtevno, zato ker del sredstev vsako leto namenimo v sklad Svete Lucije. To je sklad, ki ga imamo, dajemo sredstva na stran, zato da lahko pomagamo, če se kaj hudega zgodi družinam naših članov ali pa našim članom. Ostale sredstva pa damo ponavadi na pol, pa damo pol nekam v tujino, ker je v tujini veliko potreb, pa nekam v Slovenijo, kjer tudi imamo skupine ljudi, ki zelo slabo živijo. Ne? Za sredstva zbrana v letošnji akciji Luč miru iz Betlehema ni bilo dvoma, komu jih nameniti. Odločitev, da otrokom iz socialno šibkejših družin omogočimo skautska pomladovanja, je bila taka naravna. Zakaj? Zato, ker so stiske družin na prizadetih območjih velike in bodo verjetno pustile posledice dlje časa. Prav skautski način vzgoje mladim omogoča, da postanejo odgovorni, pristni in zdravi ljudje. Torej, organizirani bosta dve pomladovanji, druga že nekoliko prej, konec marca od 22. do 24. za starejše otroke, od 5. do 9. razreda v Bohinju, v taborniškem centru. Naše pomladovanje bo potekalo med 26. in 28. aprilom v taborniškem centru Marindol. Prijavo smo odprli za 45 otrok starosti med 1. in 4. razredom osnovne šole. Na lokacijo bo tudi organiziran avtobusni prevoz. Se z ekipo pa že aktivno pripravljamo na to pomladovanje. V akciji so skauti zbrali 18.832 evrov tudi preko SMS donacij in s prostovoljnimi prispevki v župnijah ob delitvi plamena Luči miru.